Apiterapevtka Nina svetuje. Ja, naša Nina rada svetuje, rada pa tudi preseneča. Tudi mene s svojim prihodom danes namreč ni prišla sama. Pa ne boste verjeli, ni prišla v družbi čebelic, prišla je v družbi gostov iz Poljske. Vsem prav lep pozdrav, dober dan želim, dobrodošli. Dzień dobry. Dzień dobry, dober dan, pozdravljeni. Nina, ti boš glavna danes tudi s prevajanjem. Bo pa tale pogovor kar zanimiv. Namreč predstavila nam boš goste, kakšen je njihov namen obiska Kočevja in pa potem seveda v nadaljevanju nas bo tudi zanimalo, kaj počnejo na Poljskem. Izvoli. Ja, hvala. Najprej bi jih predstavila, z mano so trije zelo zanimivi ljudje iz Poljske, Eva in Gražina in Marcin. Prihajajo iz fundacije Nadžiko. Zdaj točno kaj in kako in s čim se ukvarjajo in kakšno je čebelarstvo na Poljskem, bi pa prosila kar njih, da sami povejo. Jaz bom pa prevedla. Ja, morda na začetku res najprej, kakšno je čebelarstvo na Poljskem? Beekeeping in Poland is very diverse, I think. We have both small apiaries and larger. Ja, čebelarstvo na Poljskem je zelo raznoliko, imajo velika čebelarstva in tudi mala čebelarstva. The country is also very diverse because it's far larger than Slovenia. So we have quite a long coastline, and there is around 900 kilometers in between the nearest mountains in Poland. Tudi sama dežela je zelo raznolika, tako da tudi ni čudno, da tudi čebelarstvo. Poljska je zelo velika dežela, imamo samo obalni del je približno 900 metrov dolg in potem meji tudi na gore. And there is a lot of flatlands in comparison to Slovenia, and we mostly concentrate on beekeeping in the flatlands. In je v bistvu tudi veliko več ravnega predela kot v Sloveniji, je precej ravna dežela in pri čebelarjenju se običajno osredotočajo na te ravnine. The climate is also very different. We have longer winters and they are much more harsher than here in Slovenia, as I heard. Ja, med pogovori smo dejansko, je povedal, ugotovili, da tudi sama klima je drugačna kot v Sloveniji. Predvsem njihove zime so občutno hladnejše in predvsem trajajo dlje časa, kar pomeni, da so njihove čebelarske sezone krajše. The agriculture is the big part of economy, so we have many types of honey, flower honey, made from many different flowers, plants. And crops, yeah. Ja, v bistvu kmetijstvo je tudi ena zelo gospodarsko pomembna panoga na Poljskem. To pomeni, da imajo v bistvu, posledično, imajo zelo različno rastlinstvo in veliko različnih vrst medu, ki izvira iz cvetličnega izvora, tako. The most common honey is the rapeseed honey, and it is the cheapest honey also. Buckshot honey and buckwheat honey and linden honey. I think it's Največ imajo ajdovega medu pa lipovega medu. Zanima me še nekaj, Nina, če lahko prekinem, že takoj na začetku ste dejali, da imajo pri njih velika čebelarstva pa mala čebelarstva. Kaj to pomeni velika čebelarstva mala?
čebelarstvo. What did you mean with big beekeeping and small beekeeping? Okay, in Poland we have a few. I think there is a few beekeepers which have over 1,000 bee family. But the most common, and there is many of them, that beekeepers have about 20-25 beehives. Yeah, it's like more like the family beekeeping, not the Like, source of income. Like Ja. hobby. Aha. Večina čebelarjev je po hobiju. Čebelarjev imajo tam okrog 20 panjev, imajo pa tudi tiste, ki jim je to kot način preživetja, kjer je to družinski posel in imajo več kot 1000 čebeljih Panjev. družin. Ja. Ja. Prav zanimivo. Kolikor sem razumel iz vsega povedanega, je pri njih največ medu cvetličnih, najde se seveda tudi ajdov med, tega je veliko. Ne vem, Nina, je tudi v Sloveniji ajdov med? Ajdov med je v Sloveniji zelo redek. V bistvu se ga praviloma niti ne dobi, če se ga, se nekje tam bolj čist severo-vzhod. Na tistem območju Slovenije praviloma ga je pa težko dobiti. Zanimivo, se pravi, da je Poljska na veliko posejana z ajdo in zato je potem tudi pri njih veliko ajdovega medu. Yes, just realized that you have buckwheat a lot. You have this, we don't have these resources. Okay. Yes. Prav gotovo ni pri njih takšnih eksotičnih medov, kot je pri nas recimo žajblov med in podobno, tako toplega priobalnega pasu tudi pri njih ni. Bomo pa o tem še govorili v nadaljevanju. Nina, predlagam, ne vem, ste se s tehnikom zmenili za kakšno glasbo po njihovem izboru? Ne, smo prepustili izbor njemu. Torej, gremo glasbi, po glasbi pa bodo imeli besedo ponovno naši gosti. Apiterapevtka Nina svetuje. Ja, naši gostje so res zanimivi ljudje, tudi raziskali že okolico Kočevja, kolikor sem se lahko sedaj v tem glasbenem premoru pogovarjal z njimi. Pa gremo, Nina, naprej, namreč že na začetku smo dejali, da so gostje se na Poljskem ukvarjajo s fundacijo Nadiko. Pa me zanima, katere vse dejavnosti izvajajo s pomočjo te fundacije. Okay, it starts in 2019. We start with beekeeping, and then we find out we want to spread the knowledge about bees to other people, because many of people are afraid about bees in Poland. Naša fundacija Nadiko se je začela, v bistvu smo odprli leta 2019, pardon, in začelo se je v bistvu preprosto s čebelarstvom. Sčasoma smo si pa zaželeli razširiti predvsem znanje o čebelah, predvsem zato, ker smo ugotovili, da se zelo veliko ljudi boji pika čebel. Now we are educated children, but mostly elderly, about beekeeping, about bees and some products of some bee products. Ja, in v tem času v bistvu smo pristopili, da malo smo poučevali o čebelarstvu, o samem življenju čebel, nekaj otroke, večinoma pa bolj starostnike, predstavljali smo jim pa tudi čebelje pridelke.
Okay, the funny story is that, actually it started in 2019, but I started beginning a little bit earlier because it was a dowry, the wedding gift from her father to me to give me honeybee, the hives. Aha. V bistvu, ja, fundacija se je začela 2019, ampak s čebelarstvom se je pa Marcin začel ukvarjati že en majhen prej, ker so bili pani s čebelami v bistvu poročno darilo njenega očeta njemu. Ja. Prav zanimivo, ta fundacija je v bistvu tudi delovanje na področju ekologije in je potem del je tudi čebelarstvo in prav gotovo tudi zanimanje za API pedagogiko in o tem bomo še govorili v nadaljevanju. Verjetno je tale API pedagogika tudi vzrok, zaradi katerega Nina so prišli tako daleč celo do Kočevja, do Nine. Ja, drži. To je bil ta razlog, pa bom kar prosila Gražino, da pove projekt. Okay, it starts like that. The apitherapy in Poland isn't so popular. We are talking on our workshops about bee products, and we are talking about bees. But I think that it's not systemized. We just give them the information. Ja, v bistvu en glavnih razlogov, no, zakaj smo iskali več o tem, da je zasledila naše dejavnosti. V bistvu mi dve izhajava izpred skoraj 10 let nazaj iz mednarodnega projekta Bee.net, tam smo se nam prvič poti srečale. Na Poljskem pa apiterapija ni še razvita, ne poznajo tako dobro, imajo informacije neke splošne o čebeljih pridelkih, ni pa sistematizirano, no? Ni neke regulacije in standardov in so iskali nekaj več. Why are you interested in api pedagogy? Okay, we want to that we need. I like that in apipedagogy the approach is that we see all whole people, whole person, not just the knowledge, but we are thinking about. Is that workshops make him better, well-being? Yeah, it's not only about the bee products, but it's about the well-being of a person. We find that very interesting because apipedagogy doesn't appear in Poland at all. It's like completely unknown there. Ja, v bistvu API pedagogika trdijo, da jih zanima predvsem zato, ker se bistveno razlikuje od vseh drugih programov, ker se skozi API pedagogiko v bistvu celostno vidiš celo osebo, the whole person. In ni samo o čebeljih pridelkah in ni samo o čebelah, ampak gre tudi za well-being, za dobro počutje, zdravje, opolnomočenje ljudi. Eno od vodil te fundacije nad Dziko na Poljskem pravijo takole, da v preteklosti so se borili proti naravi za preživetje. Saj vemo, ljudje so morali odstranjevati gozdove, zaraščenost, da so lahko ustvarjali njive, sadili vse. Zdaj pa se morajo, posebno s temi fundacijami, boriti za naravo, da bi preživeli. To je njihovo vodilo te fundacije, ki pa ima izgleda več sklopov o naravnih habitatih, o ekologiji in podobno, med drugimi tudi čebelarstvo. Ja, drži. He was just explained about your goals of your Fundacija Dziko, that is about preserving environment and ekološki vidik življenja. Tako.
Mogoče bi jih samo vprašala, what did you find most fascinating about API pedagogy? Kaj je bilo najbolj navdihujočega v API pedagogiki doslej, ali pa maybe today's experience, današnja izkušnja? The most interesting about pedagogy. Well, today we were at kind of a pilot program of meeting with elders, with the kids from the kindergarten, and we mostly work with elders, and that was very interesting experience to see how they somehow get a connection in between them, and how the bonds starts to create in between the elders and the youngest of us, and maybe it's only a very short period of time, unfortunately, but the topic might be hard for them to stay longer together. But in the longer picture, the longer shot, the bond that they will create will be very educating for both of them, and that is the most apipedagogical point of view that might be most interesting for us, for our foundation. Najbolj zanimiva stvar v API pedagogiki v zvezi z današnjimi izkušnjami je bila v bistvu prav ta vez, ki so jo videli, ki se vzpostavi med starostniki in otroci iz vrtca. Namreč danes smo skupaj preživeli dopoldne, kjer se je v API pedagogiko vključil tudi dom starejših občanov Kočevje, ker je v bistvu to pomemben korak v razvoju sodobnih, človeku prijaznih pristopov k delu starejšimi, ki temeljijo na povezovanju narave, čebel in zdravja in dobrega počutja. In po njegovih besedah je prav ta vez, kako se vezi ustvarja, kako je v bistvu dobrobit za starostnike, za stanovalce doma, kako so imeli korist od tega otroci, to, kaj so naredili skupaj in kako čebeli pridelki pri tem pripomorejo. To se mu je zdelo v bistvu ta najbolj zanimivo, tudi za njihovo fundacijo. Ob tej priložnosti mogoče lahko povem, da so v bistvu že cel teden z nami v Kočevju, da imamo zelo so perspektivna skupina, zelo smo ponosni na njih, so na programu licenciranja, zaradi tega, da bojo oni v bistvu tisti prvi, ki bo vodilna ustanova za API pedagogiko na Poljskem potem. Ja. Zanimivo, sedaj tudi slišimo, kako se API pedagogika tudi pod vodstvom slovenskih strokovnjakov, tudi naše Nine, širi tudi drugod po Evropi, odkudar se je seveda razširila tudi v Sloveniji in jo Nina z veseljem prenaša tudi vsa dognanja, vsa spoznanja na naše področje. API pedagogika izvira iz Slovenije. API pedagogika je iz Slovenije. API terapija je svetovna stvar, API pedagogika je pa slovenska inoviteta. In to že nekaj let, je tako? Drži, 11. 11 let. Prav zanimivo. Jaz bi predlagal, da zavrtimo še nekaj glasbe. Po glasbi bomo nekako prijazno tudi zaključili tole naše klepetanje z gosti iz Poljske, predvsem o tem, kaj jim je všeč v Kočevju. API terapevtka Nina svetuje. Cel teden, Nina, ste skupaj, kaj pa je tisto, kar goste iz Poljske še posebej navdušuje v Kočevju, ne pa samo v Kočevju, tudi širši okolici? So, well, I'm thrilled to be here because it's the abundance of the nature. It's quite amazing. We kind of have a little bit similar places in Poland, but they are far less smaller than the Kočevje itself, and there's far more people
Ja. V bistvu Kočevje, navdušeni smo, da smo tukaj, da spoznavamo stvarmi. Predvsem je navdušujoča vsa to obilje narave in neokrnjenosti, ki jo tukaj uživamo. Sicer na Poljskem imamo tudi kaj take divjine, ampak ni v taki obliki in tako obširno. It's basically it's incomparable. The lush vegetation that the natural forest that we saw. We once went to the I don't remember the name. It was a Sletnežica, and we went up to the top, and I felt like I'm like the explorer, going into the wilderness and being the first person in here in years or maybe ever. It was fantastic. Ja, v bistvu vsi ti gozdovi, predvsem koliko jih je in kako bogati so, to je naravnost fascinantno. Raziskujemo zelo vse, kar nas obdaja. Šli smo tudi na slap Nežica in se povzpeli gor do izvira in počutil sem se, kot da bi bil prvi, ki je kot raziskovalec, kot nek raziskovalec iz filma, ki je prvi stopil na tisti divji neokrnjen teren. We also visit the Friedrichstein Castle, or the Friedrichstein. The view is staggering, definitely. The trip is, it's like being in a fairy tale or some kind of story out of the storybook. Ja. Obiskali smo tudi Friedrichstein, razgledna točka, ki je vsekakor vredna omembe, zelo fascinanten teren, navdušila nas je tudi sama zgodba, ki stoji za tem. But we were also in the different part of of Slovenia, and your cuisine, it's like a miracle to me. Anywhere we stayed, we eat something delicious. The fishes, they are amazing, but the medved goulash, Yes. it was fantastic. I first ever in my life, and my friends too, we first ever ate the beer, the beer, and it's a fascinating meat. It's something very, very interesting and unpopular in Poland. I haven't seen it, actually. V bistvu največ raziskovanj, izletov smo si privoščili prav v Kočevju in na kočevskem območju. Bili smo pa sicer na 3 območjih v Sloveniji in moram priznati, da čisto povsod, kjer smo jedli odlično. Kuhinja v Sloveniji je fascinantna. Me je pa med najbolj navdušujočimi pa zagotovo v Kočevju medvedji golaž, oziroma na Poljskem tega sploh ne poznamo, tam ni medveda na meniju. And the whole city, the whole country, it's beautiful. We stay in Dolna Briga. The landscape is beautiful. The people are wonderful. I think they are very, very friendly. I would love to come back here with my kids, actually, when they will grow a little bit up, so they could walk with me through this ancient forest. That would be amazing. Poleg tega pa bivamo v Dolnji Brigi, tam je še posebej tak odmik od divjega utripa življenja. Pokrajina je naravnost čudovita. Vsi ljudje, s katerimi smo prišli v stik, so zelo prijateljski, zelo prijazni. Res prijetna izkušnja imamo tukaj. V bistvu si z veseljem bi se vrnil ponovno v Slovenijo. Naslednjič bi pripeljal svoje otroke s sabo, ki bojo majčkeno večji, ker trenutno so še zelo majhni, ker si želim, da bi jih peljal po teh gozdovih pa po tem območju, da bi z mano to doživel, kar sem jaz videl. Prav zanimive izkušnje in to je tisto, Nina. Mi, ki imamo to pred sabo, tega ne uspemo videti, ne občutiti. Tako lepo je opisoval Nežico, pa dnevno
se vozimo mimo Nežice, seveda bili smo tudi na izviru, ampak tako kot je obisk tega izvira opisal gosti iz Poljske, se zgodi malo kdaj. Ja, mi Ja, domačini drži. tega ne znamo ceniti. Yeah, he's really happy about your descriptions, what you said about their nature, because we are cursed with being used to it. Yeah, that might be a problem sometimes, that you get used to something and you Don't see it. you don't see it Anymore, but you are blessed by it. You are definitely blessed by the fact that you live in such, well, it might look like abandoned place, but it's all its beautifulness. It's in this Inspiring. yes, it's inspiring, and it's close in this remote place that you have the luck of living in. Ja, verjame, da se to zgodi. Vsak v bistvu sčasoma, ko se nečesa navadi, potem neha to opaziti. Ampak prav, da ne pozabimo, ker živimo res v enem takem čudovitem območju, da je to en tak, zdi se morda na prvi vtis kot morda malce pozabljeno, ampak je toliko dragoceno in toliko prijetno umirjeno in toliko sonaravno, da je nepozabno doživetje. Še eno vprašanje, koliko časa bodo še vaši gostje? V bistvu danes je na pol predzadnji dan, jutri pa se program licenciranja počasi zaključuje. Morajo še mičkan test opraviti, da so osvojili vse, kar je potrebno, ker gre za odgovorno delo. Tako da, ko to opravijo, v bistvu je samo še podelitev licence. Bronasta licenca odhaja na Poljsko. V soboto imam jaz dogodek z vrtci v Ljubljani in moji gostje me bojo pospremili tja in potem se ne bodo več vrnili, bojo nakrenili naprej proti Poljski. Kaj drugega reči, kot želim jim veliko uspeha pri pridobivanju licence? Prepričan sem, da bodo z licenco odšli na Poljsko, tako kot je rekla tudi Nina. Naj delijo te svoje izkušnje obiska Kočevja in okolice tudi na Poljskem, in pa seveda tudi mi si želimo, da bi gost svoje otroke pripeljal na naše območje, ko bodo večji. Yeah, he says he's very glad you're here and very happy to listen to your description and your words. You are very welcome in Kočevje, and he wishes you do come back with your kids. We wish to, definitely. Yes. I'm planning somewhere in the future. I hope that it will happen. And Gražina, I hope that she will support us in doing so, because she's the brain in here. Ja, Gražina je možgani naše družine in upam, da bo podprla to željo. Tako, prepričan sem, da bo to res. Nina, je potrebno še kaj dodati ali se gostom zahvaliti za tale obisk našega studia in zelo prijeten klepet. Hvala lepa. Hvala. Hvala. Tudi vam, še enkrat hvala vam, drage poslušalke, spoštovani poslušalci, pa seveda hvala za pozornost. Apiterapevtka Nina svetuje.